začnemo snemati. Torej, da pogledamo, da najprej preverimo, do kje smo prejšnjič prišli. Zelo natančno smo si pogledali Cankarja in pa začeli tudi že z Pregljem, a ne. Njegov ekspresionizem je kar pomemben, ni poezija, ne, tako kot je pri Kosovelu, ampak je proza. In tisti začetek novele Matko Vatina smo že pogledali. Rekel sem, da si na doma pogledate, kako se konča, ne. Tudi včeraj, tudi prejšnjič je nekdo vprašal, ali Matko Vatina na koncu preživi. To boste danes videli, ko bomo ta odlomek, ki je najbolj znan, skupaj pogledali, ne. Torej, te stvari, ki jih tukaj vidite, smo že prejšnjič vse povedali. Pregelj velja za katoliškega avtorja, zaradi tega je mogoče bilo kdaj po drugi svetovni vojni o njem ni bilo toliko zaslišati, kot bi mogoče sicer si on zaslužil, ampak to niti ni za nas bistveno. Imamo tako čisto lepo novelo, ne. Ko govorite o Matku Vatini, govorite o noveli, tudi Samorastniki so po enih interpretacijah novela, čeprav Samorastniki so mogoče bolj povest, ampak o tem kdaj drugič. Če se spomnite kakšnih novel iz preteklosti, a ne, je Matko Vatina čisto tipičen primer. Kratka zgodba, če ste pogledali celo na Wikiviru, vidite, da ni to zelo, prav zelo obsežno besedilo. Torej, malo oseb, ena glavna oseba, to je Matko Vatina, vse se vrti okrog nje, a ne, je nekaj dogajanja izven njenega nadzora, ampak v ospredju je zmeraj ta lik in nekaj tragičnega, nekaj življenjsko pomembnega, odločujočega se ji na koncu zgodi. Tako da to je tipično za novelo, a ne, bolj kot za povest in tako naprej. Pa kar poglejmo, kako bi v tem odlomku, ki se praviloma navaja ga lahko dobite za maturo, s konca novele, kje se te vse značilnosti ekspresionizma, pa tudi še dosti drugih elementov, dekadence, mogoče simbolizma, baročnih elementov tudi, kje se vidijo v tem tekstu, a ne. Bomo kar lepo počasi prebrali to, ta odlomek. Vi ga imate v gradivih na strani 29, takole počez je natisnjeno, a ne, iz berila. Tukaj je ona že prišla nazaj iz Gorice. Ni ujela tistega trenutka usmrtitve, a ne, njenega fanta so razčetverili, niti ji ni stražnik pustil, da se kaj zelo približa truplo, ampak ga je nekako lahko vsaj na daleč videla, mogoče nekoliko na simbolen način se poslovila od njega. No, in zdaj se vrača nazaj proti domu. Prejšnji smo, če se spomnite, gledali, Gorica je kar daleč od Tolmina, če greste peš, a ne, ona je nekje pri vasici blizu Tolmina doma, je tudi delno hribovita in težko dostopna pokrajina. Tako da je kar naporna pot, in nihče ne vidi ona v Gorici, ne. To je tudi pomembna stvar, kajti tista skupina, kjer je njen oče, je pred njo, kar dosti pred njo in je šla tudi že hitro domov. Tako da ona je res sama in to je pomembno za konec zgodbe, a ne. Torej, da veste, kje se ta odlomek začne. Iz Gorice se vrača proti Tolminu, tam nekje pri eni vasici, dobi že te porodne krče, te bolečine. Veste, da je ona v visoki nosečnosti, in je, more, počivati. Ne ve, kaj se dogaja, seveda veste, da je to 17-letnica, mlado dekle, ne ve, kako roditi, a ne. Pa pomembno je, nikogar ni, a ne, saj sicer v daljavi je neka vas, nikogar ni, da bi lahko pomagal, in je to kar nerodna situacija zanjo, ne. Tule je res Pregelj mojster tega momenta. Skozi celo novelo imamo njeno občutenje, to bom pol kasneje rekel, da je to tudi en poseben slog pisanja, notranji tok misli, veste, to je to, kar smo imeli pri nadrealizmu, če se spominjate. Torej, njene misli, njen miselni tok spremljamo, lahko se dobro predstavljamo, kaj se dogaja v njeni glavi. Boji se, a ne, boli jo, hkrati je žalostna za svojega fanta,
boji se pa za svoje življenje, seveda se boji, kaj bo z otrokom, ki ga bo spravila na svet, če ga sploh lahko bo spravila na svet. Ne. In vse te stvari Pregl zelo dobro kombinira med sabo. Ne. Zdaj imamo tukaj res tale odlomek, torej kot sem rekel, uradni naslov te novele, ki sicer ukaja še na Matkovatina, ne, po glavni junakinji, ima naslov Matkovatine prečudno romanje. No, in ta izraz prečudno se kar parkrat pojavi. Ne. Že tisti romarji so bili čudni, torej skupina, kjer je Matko, krčmar, kmalu se bo pokazala ji Marija in bo tudi prečudežna. Torej ta izraz čudno je nekako zelo tipičen za Preglja, ne. Pa strašno, vse je pri njem strašno. To so ti ekspresionistični elementi. Torej ta odlomek, ki ga imate vi v kopijah pred sabo, ne, se začne s tem, ko jo boli vse, leže dol pod drevo, ne. In tudi ni nepomembno, katere sorte drevo je to. Legla je na trato pod cvetoče drevo in skušala razmisliti jasno, kaj se z njo godi. Ali je res že čas? Kako to? Kaj bo z njo? Ne, saj še ni čas. Počivati je treba, umirilo se bo, odleglo bo, saj mora odleči. Skratka, malo prehitro pride otrok na svet. Vidite, kako imamo te notranje misli, ta njeno notranje razmišljanje. A bom res že rodila? Ne, samo boli me, počivati moram, pa bom še naprej, brez panike. Tako ljudje dejansko funkcioniramo, ne. To je res miselni tok ene junakinje in se lahko marsikdo s tem poistoveti. Skratka, najprej je panična, potem sama sebe miri. Tako pač ljudje delamo, ko smo v neki zadregi. Noče je zacvilila in se zvila. Motna obupnost ji je objela misli. Naj bo, kar je, konec bom vzela. Za hip se je zopet umirila in mislila vsakdanje. Neumno je bilo, žena v Solkanu, to so neki stranski liki, a ne, žena v Solkanu je vedela in oče je vedel, pa sem le šla in zdaj me bo prehitelo. O, Jezus, kaj bo z mojo grešno dušo? A ne, torej spet pride do tega razmišljanja, očitno sem se zmotila, naredila napačno odločitev, vsi so mu rekli: "Ne pojdi na to pot," jaz sem pa šla in zdaj me je prehitelo, ne. Skratka, očitno bom umrla. In to je najbolj tak še realističen element, ne, če tukajle vključim tole, boji se za svoje življenje, a ne. Kaj, umrla bom, kaj bo z mojo grešno dušo? Zakaj grešno? Ima otroka, je 17 let stara, ni poročena, ne, to je jasno, da strogo gledano seveda grešnica, ne. Torej to je prva faza tega odlomka, to je zelo psihološko lepo narejeno. Boji se, kaj bo, ko bo umrla. Boš videla, da se bo kmalu nehala bati, bo pa začela kaj drugega razmišljati, a ne. Torej, kaj bo z mojim življenjem, kaj se bo zgodilo z mano, če bom umrla. Legla je v znak in strmela proti nebu skozi cvetoče češnjeve veje. To sem malo obarval, ker je to pomemben simbol. Že začetek zgodbe pove zelo jasno, postavi je sredi aprila, a ne, tamle leta 1700 pa še nekaj, torej začetek 18. stoletja, ker gre za severno Primorsko, so cvetele češnje, a ne, in boste kmalu videli, da je to lahko zelo pomemben simbol. Sonce je bilo zdrknilo, to pomeni, da je spustilo, da je padlo za goro. Visoko gori so se sipali zlati prameni, onstran v bregove nad Avčami, na romarsko cerkev pri Mariji Snežnice. Pod bregovi je šumela voda, nekje onstran vode je nekdo zagriskal, od vasi je bilo slišati lajež psa, prav v bližini je crkotal neznan ptič. Žena v travi je grabila s krčevitimi prsti v mlado travo ob sebi in jo ruvala, grizla zobmi v ustnice, tajila bolečine in krik, ki je moral iz grla. Za trenutek se je upokojila, se je dvignila z zgornjim delom telesa in začela moliti vneto, sunkoma smrtno molitev. Torej ta odlomek, na videz mogoče nepomemben, samo zavlačuje, je kar s par vidikov pomemben. Najprej imamo torej te češnjeve veje, potem, kot vidite, je tukaj zelo jasen opis, spet geografski, realističen opis, kje se vse to zgodi, a ne. Je ob neki mogoče potočku sredi jase, v bregovi nad Avčami, a ne, to je spet neki kraj, so čisto geografsko jasno določeni bregovi, gor je romarska cerkev, a ne, torej cerkvic je na Slovenskem veliko, na vsakem hribu, na vsaki gori.
Torej, dejansko bi skoraj lahko šli tja in poiskali kraj, kjer ne bi se to dogajalo. Čeprav je to seveda fiktivna zgodba, ne? Z izmišljeno junakinjo, z izmišljenim dogajanjem. Ampak to, kar realno hoče Pregl iz nekega razloga to opisati. Ne? In potem vidite opis iz narave, to je čisto tako, kot da bi imeli impresionizem pred sabo. Šumi voda, nekdo zavrisko, skratka, neki ljudje so v bližini, a ne, to je pomembno kasneje, od vasi se sliši lajš psa, spet, a ne, naselje je nekje blizu, a ne, čeprav psa se sliši lahko tudi daleč. In pa crkotav, ne znam, ptiča, ne, še ta lep zanimiv glagol, onomatopejski bi ga lahko rekli, da je, a ne, oponašanje ptiča nekega majhnega, ki ne čivka, ampak samo nekaj ščebeta, to je to crkotanje, a ne, nenavaden glagol, predvsej pripomore k stilnosti besedila. No, ampak ta opisni nič, ne, ker še zmeraj imamo mlado dekle, ki ima izjemno bolečo rojevanje, ne, torej ki ima te bolečine, te krče in vidite, kako takoj pride nazaj k temu, a ne, grabi, a ne, to je spet zelo realistično, skoraj da je že naturalistično opisano. Tako da vidite, ti slogi so pripregli se tako, da se mešajo med sabo. Mama impresionizma, te češnje veje, seveda je to bela barva, a ne, so simbolizem, skozi imate ekspresionizem, ne, imate nekaj verskih elementov, ne, tako da dejansko imate religiozni ekspresionizem, nekaj baroka in pa ta realistični opis mlade žene. A ne. No in ta molitev njena je tako, da nagovarja Marijo. Ampak tudi tole je čisto realistično, zato ker ona leži tako, da vidi ravno to cerkev Marije Snežnice. Zakaj ta Marija Snežna, veste, to je pogost slik v slovenski književnosti, ne bom preveč v podrobnosti razlagal, ampak ogromno cerkva se imenuje po Mariji Snežni, to je pa zato, ker enkrat na njen praznik, mogoče veste, je to 15. avgust, torej ta pomeni veliki šmaran, ne, Marijino nebozetje, je snežilo. Da je potrjeno tudi, dokumentirano, torej realno. Seveda se lahko hecamo, ja, kater sneg pa je to od prejšnje zime, pa je trajala do avgusta, ali je to že od nove zime, ker avgust pa je res mesec, kjer nima sneg kaj započeti, ne, to je, glede na klimo, najbolj vroč mesec. No, in imate nekaj legend glede tega, imate nekaj zgodb, nekaj motivov, tudi Drago Jančar ima zgodbo Smrt pri Mariji Snežni, pa par romanov, bolj na štajerskem koncu, no, ampak ta Marija Snežnica se po kar marsikje pojavlja. Dravte, mislim, da je to kakšno ime, kakšne svetnice, to je 15. avgust, ne, devica svet, ali pa Sveta Marija, kakorkoli imenujete, Jezusova mati, in imeli so sneg 15. avgusta. Ne. To najbrž pomeni, da tudi preostalek meseca ni bil ravno za kopalke pa za na plažo. Torej, tole začne molit molitev in imate spet tukaj le tak vzdignjen biblijski skoraj da slog. Ne. O visoko častitljiva izvoljena devica, maternice ljuba, o sveta Barbara, nevesta ljubeznivega svojega ljubljenega Jezusa, tebe prosim, da ne pustiš moje dušice ločiti se od trupa brez prav spovedi. Torej, ne gre več toliko za smrt, za strah pred smrtjo, ampak to, da ne bo spovedana, to je bilo v starih časih, a ne, stvari postavljene na 18. stoletje, še kar pomembna zadeva. A ne. Če je človek umrl in ga je pred tem duhovnik spovedal, je bilo to bistveno lažje, kot če je umrl take nenadne smrti, hitne smrti in ni bilo spovedi, torej ni bilo zadnjega obreda, ki ga duhovnik izvede. A ne. Če bi ste kdo to brala, neka ta odlomek je, ga lahko izžrebate na maturi, bote pozorni na to besedo, ker zelo pogosto ne preberete maternica, ampak maternica. Ne, ta R, mislite, da je zatipkan, pa ni. Maternica je mučenica, ne, ta, ki se matra. Ne. Če boste kdaj v Parizu, ko se bo do vse poti sprostile spet in bomo lahko šli kam daleč, tisti, ki smo malo poti pokopa, če se že dli v Parizu, poznate grič, ki smo reče Montmartre.
MRTR, z grič mučenikov, to te, ki se matrajo, ne? Torej martrnica, mučenica, ne? Zato ker je pač trpela, ker je mogla videti, kako pred njenimi očmi umira njen sin, zato je ona tudi martrnica. Ne? Torej, vidite, ta visok, vzvišen, ali pa lahko rečete tudi privzdignjen slog za temi oji, o, visoko, ne? O, sveta Barbara, ne, to je spet neka druga svetnica, ki ne vemo, kaj točno dela zraven, in kup vejic, take pritrgane povedi, veliko klicajev, to je vse baročni, pa deloma tudi religiozni ekspresionistični slog. Ne. Torej, kliče devico Marijo, pa malo tudi tole svetnico Barbaro, da naj jo nekako spove, kakorkoli si ona to predstavlja. Ne. Potem je blaznila v strašnem ganotju, ne, skratka pade v nek patos in spet imamo njen notranji misli, ne, ali pa pač samo govor, če ona to na glas govori. Očeta so mu umorili, pa se zdaj pa se bo že začela ne več ukvarjati s sabo, pa s tem, da bo ona umrla, ampak s tem, kaj se bo zgodilo z nesrečnim otrokom, ki jo pač, ki bo očitno prišel na svet, ona bo pa umrla, ne, ali pa bo se mogoče oba umrla. Ne. Govori o, o tem še nerojenem otroku. Ne. Očeta so mu umorili, še njegove glave niso dali materi, da bi jo poljubila za sina. In zdaj bo rojeno njegovo dete, to je od Janeza Gradnika, in se bo zadušilo. In ne bo nebes imelo brez krsta, brez križa. In to je ta druga faza tega odlomka. Ona se ne boji več, kako se je sprijaznila s tem, da bo ona umrla, ampak se boji, kaj pa bo s tem odbogim otročkom, ki hoče na svet. Vidite, zdaj bo rojeno dete in se bo zadušilo in ne bo imes, nebes imelo brez krsta. Ne? To je podobna stvar, ko smo imeli, vidite, v ekstazi smrti, vidite, kako se ta ekspresionizem, ti motivi kar malo prepletajo, pa ne, da bi se Kosovel pa Pregl kdaj zares poznala, da bi bilo tukaj, da bi bilo tukaj namerno. Če nisi krščan, pri vseh krščanskih cerkvah velja to, ne moreš v nebesa. Pa tudi, če si komaj rojen otrok, ne? Vse veste, da ima Kosovel tisto, ne, komaj rojen, že goriš v ognju večera, ne, in ni vode, da bi človek pogasil svojo žejo, ne, in ni vode, da bi se očistil, ne, torej, krst je očiščevalni element, če delaš še take strašne stvari, si morilec, lopov, posiljevalec, so ti vrata v raj odprta. Brez krsta si pa pogan in poganem je namenjeno večno trpljenje v peklu. Ne? In to je veljalo tudi za otroke, za čisto majhne otroke. Ne? Tako da imate ogromno, mislim, to ni izmišljeno, ne? Imate ogromno tudi povesti, kjer je otrok par dni rojen, pač malo kašljal, bil mečkan v bok, niti ga niso zdravili, ampak so na vrat na nos bežali do župnika, da bi ga krstil. Ne? Danes je seveda smrtnosti skoraj da nič, ne? Med novorojenci in je krst predstavljen na nekaj mesecev, ne, mogoče na pol leta. Takrat je bilo pa to pomemben dogodek. Če bo en teden prepozno, ne, bo že problem. Ja, kaj pa, če bo umrl in ne bo nikamor in mu ne bodo pustili iti v raj. Ne? Tako. No, torej, da ponovim, tale odlomek je že pomemben preskok. Tina se je sprijaznila, da bo ona umrla, zdaj misli, kaj bo pa s tem obogim otrokom. A ne, če bo umrl, ne bo nikogar, da bi ga krstil in bo šel v, bo šel v, ne bo šel v nebesa, bo šel v peklo. Potem pa, sredi največjega obupa je otročnica dvignila roke proti cerkvi Marije, Matere Marije Snežnice nad Avčami in je zavpila v svoji smrtni grozi. Torej, imamo tu drugo molitev. Spet, ona leži, vidi v daljavi cerkev, ki je na vrhu gore, to je vse simbolično, ne, svete stvari zmeraj pridajo iz vrha, to je že od pamti veka, že v prvih civilizacijah neka religioza, neka svetost, neko božanstvo je zmeraj gor, nikoli ni dol, dol je lahko samo pekel, pa lava, pa vročina in tako naprej. Ne, iz, antropološko je zanimivo, da zmeraj gledamo na nekaj svetega,
nekaj, kar je povezano z nekim duševnim svetom, zgoraj, tam, kjer je nebo, ne? Ker ljudje so odnekdaj gledali jasno nebo po noči z nekimi zvezdicami, kometi in so rekli, da so pač to neke stvari, ki so nadzemljski. Ne? Se kaj pa bo, kje pa bo nadzemljsko, če ne bo zgoraj, kjer se pa zemlje neha. Ne? Torej imamo to drugo molitev, sunkoma smrtno molitev. Marija, mati izvolila, in tlele se vam malo označil, koliko je klicajo. Ne? Že tukaj na vrhu je klicajček, saj mora odleči, pa tukaj le klicaj, ne? Pa tukaj le klicaj, torej vidite, ekspresionistični stil ima tak, da je ogromno vzkličnih povedi, ne? Več kot bi bilo stilno v običajnem neliterarnem besedilu to dovoljeno. Marija, mati izvoljena. Vidite, spet jo nagovori in spet jo izgovori, nagovori drugače. Prej bila to izvoljena devica, prej bila to martrnica, ne? Zdaj pa že mati izvoljena. Zdaj reši moje dete in mene, da ne bom v peklo pogubljena zaradi nedolžne smrti. Saj vidiš, da si sama ne morem pomagati. Ne? Torej prav, reši dete, ne? Pa mene, da bom jaz kriva, da se je on, da je on umrl. Ne? No, in zdaj ta občutila je Tina, kakor da se je preseklo nebo iz zarja v noč za goro, njeno ubogo telo je onemelo strašne bolečine. Spet nas avtor realistično, pa skoraj naturalistično spomni, to je dekle, ki trpi izjemne bolečine. Ne? Če gre kaj pri porodu na robe, še sedanjo sodobno tehnologijo je rojevanje bolečina, ki se je moški niti predstavljati ne moremo, v starih časih je mogli biti pa to strašno, res huda bolečina. Ne? No, ampak matere so kljub vsem imele poveč otrok. Tole otročnice je zanimiv izraz, ki ga vi zdravstveniki poznate bolje kot jaz, to je, če se ne motam, mati z novorenčko, torej pravkar postala mati. Ne? Zanimivo je, da Pregl to uporablja, sicer strogo gledano je to mečkano drugačen izraz, ki ti Tina v tej fazi še ni rodila, ne? Ona je rojeva. Parkrat se z dijaki pogovarjamo, ali pomeni to za izraz za nosečo ženo, če se ne motam, pomen bo se popravil, kako bomo končali, je to danes mišljeno, da je to mati, ki je pravkar rodila. No, tukaj imate ta izraz, kot vidite, da nekaj izrazov, ki jih sem mogoče mislil, da so strokovni, da so samo za vašo zdravstveno stroko ali pa za babištvo, torej porodničarsko stroko, se pojavijo tudi v literarnih besedilih. No, torej Tina se skoraj njeno telo onemi v strašni bolečini in zdaj imamo ta najpomembnejši simbol, najpomembnejši odlomek. Rekel sem že prej, Pregl je čudaški, Pregl je šokanten bil za katoliški bralce s tem, da da te verske elemente tja kamor mogoče ne sodijo, ker ona je zdaj že dvakrat poklicala Marijo in ker je na drugem bregu, ona gleda to cerkvico Marije Snežne, se bo od tam Marija spustila na zemljo in ji pomagala. Boste videli, kako je to pisano. Ne? Malo šokantno, malo nenavadno, ampak čisto taka zadeva, da se zlahka zapomnite. In spet imate tukaj čudo. Ne? Tak, tedaj se je zgodilo čudo, tako kot je Tina, Tinovo romanje prečudno, tako kot so romarji čudni in tako naprej. Tedaj se je zgodilo čudo, skratka danes bi rekli čudež. Zarja je še enkrat obljubila cerpico Marije Snežnice nad avčami. Na cerpico pa se je vnelo kakor zvezdica in se je spustilo v strašnem loku, kakor po mostu sem dol k otročnici, torej k matkovi Tini. Glejte, srednji spola, ne, se je spustilo, neka je, ena prikaza, neko bitje je se je spustilo, kakor zvezdica v loku sem dol. In čim bliže in niže je prišlo, tem jasneje je. In zdaj pa lahko že Tina prepozna, kaj ta podoba je in tudi nam seveda je pol avtor razkrije, bila je sama gospa nebes. Spet nov izraz, že četrti ali peti za sveto Marijo ali pa devico Marijo, kako ko želite. Bila je sama gospa nebes, ki je šla na pomoč ubogi otročnici, ki je razširila roke k njim. Ta se je nagnila na trpečo in Tini se je zdelo, da je glas njen prav tako človeško navaden v vsakdanji, kako so besede turminskih babic. Torej, zdaj bomo ne samo, da vidimo to Marijo, ki se je spustila čudežno iz cerkvice na bregu dol k
tej trpeči, umirajoči Tini Kirojeva. Ta prikazan, ta vizija bo tudi spregovorila. Ne? In tle je bil Pregl deležen kritik stari katoliške cerkve, pač kako lahko tako bitje, ne, Devica Marija, ena najpomembnejših verskih oseb, govori kot ena tolminska nona, če veste, da so none na Primorskem. Ne? Torej, človeško navado je vsak dan govori o tolminskem narečju. Ne? Nesrečna čeča ti, kam naj ga te povijem? Ni plenic, ni povojo, komaj predpasnik je tu, pa še ta je prašen. Ne pričakujemo, da nekaj tok svetega, kot je Devica Marija, da bo prišla dol in začela govoriti, ja, kaj ne pa naredim s tem otrokom, vidiš, da nimaš plenic, imaš en prašen predpasnik. Tako malo zelo robato je to opisano, ne? Pa ravno v tem je Preglova osebnost. Kombinira nek svet motiv, religiozni motiv z nečim, kar je ekspresionistično, pa z nečim, kar je realizem. Ne? Ker realnost je to. Ne? Stvari so umazane, prašne. Ne? Matko Vatina ni bogata, je revno dekle, sama hodi, že dva dni, vse je umazano, ne? Vse je nekako tako grobo. Ne? In tak je to je vse Pregl zmiksal skupaj v ta konec te novele. Ne? O sveta, spet to izraz za Devico Marijo, je drhtela otročnica, ne, torej Matko Vatina. Saj nisem vredna, da mi strežeš. Takale sem brez moža, ki so mu rabi glavo vzeli, lovača Matkova. In samo za otroka te prosim, brez krsta naj ne umre. Torej, ponovi to, kar smo že prej vedeli. Ona se je sprijaznila s svojo smrtjo, hoče pa da bi se nekaj naredilo z otrokom, da bi bil krščan, a da bi mogoče preživel, da bi jim nekdo mu pomagal. A ne? In spet, a ne, ta izraz, kolikor je to vzvišen o sveta, o prečudežna gospa nebes, zraven imate pa ta izraz lovača, a ne? Kar je bila danes pocestnica, ne? Tista ženska, ki lovi hotnica, ne? Ki lovi ženska. Ne? Tako redko jo drugi označujejo. Čeprav je ona seveda bila zgradnikom, zato ko se je imela rada, ampak je pač on kasneje bil ujet in usmrčen. Ne? Tako, torej, brez otroka, brez krsta naj umre, čenče odgovori Devica Marija. Spet tak izraz, ki ga ne bi pripisali nobeni religiozni nadzemeljski osebi. Ne? Ajste, to je tako, Matko Vatina reče, joj, lej, jaz bom umrla, daj naredi kaj s tem otrokom, brez krsta naj umre, a ne Devica Marija pa reče, ah, lani, kot to danes. Ne? Zelo šokantno poslovijo, ne? Sploh za tiste, ki so bili v starih časih tako zelo zvesti verniki. Ne? Čenče je slišala ti na stanovsko kratki odgovor prečudežne, zdaj že en šesti ali sedmi izraz za Devico Marijo. Na to pa jo je streslo in zarezalo in je zarezalo v njej drob in mozeg in je zavpila krčevito dolgo brezkončnost. Jezus Marija, zdaj sem preč. Ne? Torej zadnje besede so bile, da umira. Ne? In zdaj samo še 3-4 vrstice, kako se zgodba konča. Žene, torej ženska, ne, ki so slišale gori v Račinski vasi in klic, so prihitele in pobrale izpod mrtve matere živo dete. Ne. Torej, konec je jasen, Tina umre, dekle preživi. Zdaj, ko te žene pridejo, tega Marije, te prikazni, ki jo imela Tina v smrtnem videnju, ni več, izgine. Ne. Ampak očitno je detal pa samo preživelo, a je res neka nadnaravna sila pomagala, da je otrok preživel. Ne? In tako je smrt Tine in zdaj imate samo 3 vrstice naprej, kaj in namigujejo, kako se je ta zgodba nesrečna končala. Spet imamo opisna raba, ne? Čeprav je to šokantno, Pregl ne pozabi, da mora opisati skoraj na nepristinističen način, kaj se zgodi. Zarja je ugasnila nad dolino, reska, kakor perut strašnega pomračnika, je legla noč. Blodna je burila svečo tišino soteske po celi pijana pesem krčmarja matka, Tininega očeta, ki se je vračal nazaj proti Gorici, da bi našel svojo hčer, nevesto upornika Janeza Gradnika, torej svojo hčer Matko Vatino. Prešel je ročin, ne da bi jo našel. Tulil je prece strašni klic, vsem galjotom vile v vam, torej to, kar upije non-stop. Torej, lahko si predstavljate, matko pride domov, vidi, ja, Tine ni, očitno je šla ona pod Gorici in on gre nazaj, ne, nima pojma, kje je. In gre mimo tega
prostora, kjer se je ta zadnji prizor z devico Marijo zgodil, kjer je Tina mukoma umrla in nima pojma, ne, da je tam. In najbrž to nikoli ni našel svojega vnuka ali vnukinje, torej tega otročička, ki je preživel. Torej Tininega sina. Ne. Lahko si predstavljate, kako se pač pol so te ljudje odraščali. Ne. Tina je izginila neznano kam, noben ni povezal, odkot je, ker ni bil dokumentov v starih časih in otrok je nekje odraščal kot sirota. Ne. No in to je zgodba o matkovi Tini in njenem prečudnem romanju. Ta prizora, ne, z devico Marijo je mogoče še danes nekoliko šokanten. Ne. Ampak zdaj veste vse, Tina torej umre otrok odrašča najbrž nekje kot sirota, ne, ker mislim, da ni šans, da bi matko nekak nekje našel te otroka. Ne. To v starih časih to ni bilo mogoče. In tak je ekspresionizem pri Plebenu. Ne. Torej, mečkan šokanten, tako sem prejšnjič povedal, Pleben v Sojanesu, tako na hitro enih takih kupenih takih verskih elementov, ki sami po sebi niso sporni, ampak grejo, delujejo na način, v čudnem kombinaciji so, ne, in zato delujejo šokantno. Zdaj nam je pa ostal Slavko Grum, ki je še večja, še bolj zahtevno bi se bilo, še več enih podpomenoma. Jaz bom zdaj končal tole srečanje in vas probo povabiti v isto skupino, v isto srečanje nazaj. Zdaj, če ne bo šlo, boste pa na e-asistent pa na mail dobili novo kodo za vstop v novo učilnico.